Predstavljamo vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, s 69.000 položenimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, brez znaka korozije, prema zadaj desno, vzmet blažilnik v odličnem stanju, enako na levi, prema, vzmet blažilnik, odlično hranjeni. Rezervar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani in na levi strani nepoškodovana. Spredje levo roka manšeta, končnik vzmetenje, odlično hranjeni. Enako na desni roka manšeta, končnik vzmetenje, vse v odličnem stanju. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredaj je brez poškodb in prask. Oziroma nekaj manjših prask na levi strani. Pletišče spredaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2019. S 5,4 mm profila. Prag vozila na levi strani. Nepoškodovan, pletišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika letnik 2019 za 4,1 mm profila. Odbijač zadaj ima nekaj manjših poškodbic. Pletišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika letnik 2019 za 4 mm profila. Prag vozila na desni strani. Nepoškodovan, pletišče spredaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2019 s 5,1 mm profila.